Ja, tega dneva ne bomo pozabili. Otvorite tega z Zoranom Jankovićem. Ajde, gremo v Novo mesto. Halo? Nič ga ne vlačimo, v trgovine so šlo malo pogledat. Sej bova šla domov. Da smo bila v mestu pa na otoku, da smo sprobavala malo avto, da smo se vozila. Ok? Si slišal? Ja. Zaradi tega, ker je vsa tam teži, da te nisem domov popeljal. Zdaj smo še samo avto sprobali. Sem tiho bila. No, sem ga pelala, ti se nočeš pelati, kaj smo? Si nočeš nikamor je. Zdaj sem te vprašal, če greš, pa še nisi hvala pa je. Zdaj sem rekla, da ne grem.
Vem, ampak zakaj pa on mora biti doma 5 ur? Kdo je pa rekel, da mora biti doma? Ampak 5 ur za 90 let starega človeka, da ga goneš v kur. Ja, zdaj pa jaz tebe ne razumem, ne. On ne more da to je. Zdaj, kaj je zdaj tukaj narobe? On je moral biti v pojsti, vezati na to ali tako. Ne, on ne živ mrtv, ker ko je treba do miske hoditi, on ne mora hoditi. Jaz se zato sem ga pozel na van. Ker ne ga noge bolijo. Mami, zato sem ga vzel ven, da drugič bo lažje. Tu. Stalo bo šel. Jaz se ne ga. Ne bom se jaz trudila za njega. Jaz bom se sama žašel, on se ne pa vrati. Jaz zdaj pa jaz tebe res ne razumem. Da je bavala z enim kurcom starim. Če do Micke ne more hoditi, 5 ur se pa lahko, 5 ur je pa lahko na nogo. Zdaj pa jaz tebe doma ne zastopim čisti. Ker samo sebe se stopiš, kaj govoriš? Jaz se že hodim v dobro zastopim. Ja, veliki jaz je, ne? Poglej, kako se drži. Kako se... Ti bom kaj na hranu kur? Seveda. Ja? Ja. Kaj pa jedu? Jedu je lazanjo. Koga jedu? Lazanjo. A doma jo ne je, tam jo je jedu. A, di se bo nake s peteršijom pa s takimi zadevami. Posebno, ali? Mhm. Je. Mama pravi, da drugič bo pa z nami šla. Kako? Mama pravi, da drugič bo z nami šla. Zdaj bo šla jaz z vami. Zdaj bo policijo klicala mame. Se bo. Zdaj jo tako je vedel. Kaj bo je vedel? Itak je že dvakrat policija iskala, bo je že vedel, za kaj se gre. Da je pa policija iskala. Tako se je zapustil, ker je bil pa vindišari, pa tako se je še iz bolnice. Ušedo, na. Preveč. Idem. Preveč je. Mama je jezna je. Krija je, kajče. Dol, pa tle v Sloveniji tu izdržuje. Če bi moralo tle 28 ga biti, pa se tle pogovarjamo najmanj. Pa nič treba, nič to je, da se stopiš. Ne, nič. Ne kare. Da bo v trgovino telefonirala kuhinarja za pravo. Kaj si ji pokazal, kaj si kupil, ali kaj ta azgal, kaj da je ga spreč? Ne, ne. Kdo je? Mama je rekla, da bo kdaj jo pa rekla? Včeraj? Pa pa poslušaj, tu pa ni prav, tu je pa pol, je pa, tu pa nima pravice delati. Tu pa nima pravice, če hoče si kupiti stvari, ona tebe pa ne more na ta način kupiti samo, tako pa ne gre, misli sve se jih. Ti imaš pravice jesti trgovino pa kupiti stvari, tu pa ne, tu pa jaz sem dovolil. Rekla je, da bo policija poklicala name, če se se ven pelo v Siri. Zaradom, ker je bil tam na St. Petrskem mostu, da se je vmesto, da se pa nisi se zgubil, pa ne vem kaj, da bi bil se zaradi mene videl. Jaz sem ti rekel, nekar s tem, tisto, ki gre z mano pošta mer, pa bo bil lučno z mano, bo vrša na oben, pa tu je. Nekar sem na Petrskem. Ona nima pravico, da je treba, če bi šla v trgovino, ne.
Zvedla, povedla, ampak vse spravite, nima te odgovor, da bodo v trgovino telefonirala. Tu je pa že zadej. Nima pravice, pa tudi trgovina. Tako povedal, če bo šel čerpe govorila, da ne smejo trgovino jeti, da nimo pravico jeti, bom jaz tisto, bo policija nape popisa. Se razumela, kak ti povedal? Okay. Ti boljše, da ne omenjaš policijo, ker bo šel takoj ne z njimi, ampak s kogo drugim. Jaz sem mami povedal, da če ti bova rata, da ti ne smeš v trgovino, je da bom jaz policija na moj popisu. To sem mi zdala povedala. Ampak se to ne bi dogajalo v zdravstvu, pa ko nekaj skupaj pozitivni. Slišim, da še enkrat reče, da boš ti rekla nama, da boš ti trgovino telefonirala, če ta vla, bojo samo luči, hvala. Se ne bomo krepe, da...